tle smo pa spet Veno vzeli, po dolgem času. In tudi po dolgem času, da smo spet posneli spot. No. Nismo bili neki spot fani. Pa tudi, se pravim, mi na vsake 6-7 let posnamemo plato, pa se pa tudi to tako zgodi. Snemano je bilo pa v studijih mladinske, oziroma mladinske knjige. Ja. Spot pod mojim blokom, vem, da je bilo -17 od zunaj. No, v teh prostorih je mogoče bilo malo toplo. Bilo je pa dosti hiter po izdaji naše plošče, zadnje. So neke plastične, ja, neke zavesce take. In pa dva igravca, ki jih so snemala pol drug dan. Bi še kdaj posnel Garbič? V isti zgodbi? Jep. Kaj pa vem? Predim prav, bolj star, bolj nor, a veš? A ja, okej. Okay. Ne, bi posnel kaj drugač, ne, ampak ne Garbiča, kakšnega drugega. Zakaj za Lovrota niste naredili video spota? Oh, vprašanje spet, ne vem. To tok delaš nazaj, da zdaj vse to kar za nazaj, zakaj nismo tega, zakaj nismo unga. Bili so momenti, pač tako smo se v bendu odločili in pač to naredili.